Ko ne naredim, da bo ful lajko na fejsu? Sliki! Vašal, ma čakaj me, v lajfu ne grem več tončku na after. Ej, ta mal, pa da navš preveč pil, no, obljubaš? Obljubem. Ne, jaz sem čist rezen, vse lahko hodem, dejte me dol. Dej še en liter. Evo, toliko kava? To go! Čebula izmanjka, konc piknika. Jo, pa glihče vape sem kupo. Voham za kvanima čebula, ja. A imate prevoza nazaj? Mamo, stari, thanks. Čez eno uro je taksi. Ja, ja. Alo, zaključmo. Uizi, uizi. Poveš pa tvoj. Pazi, lopčak. Če boš priden, pa če boš treniral, boš ti tudi enkrat igral ko Slovenci. Okej. Sice! Jaz sem avion! Evo se moram proštima zdaj za after. Fuck. Spet imam to rukolo za zobmi. Poglej gor na tole medalje, ja, zatipkal so se, a tebi tudi gor piše Slovakija. Se vaš to. Škoda, ker niso šokolade. A delamo selfie ali bumerang? Kdo prav, da se ne znam smejati? Daj kamera. Ti bi všeč ta video? Pol poglej še tega. Pa tega. Pa ne pozabiti subscribe-at, komentirat, lajkat. Ful hvala.